Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Tokratni pogovor z županom bomo posneli kar v županovi pisarni. Z nami je še zadnjič na tej županski funkciji Janez Hrovat. Dober dan želim. Ja, lep pozdrav vsem gledalkam in gledalcem naše lokalne televizije, vsem občankam in občanom ter vsem drugim, ki spremljajo to oddajo. Res je zadnja, ampak s ponosom sva danes pričela tole zadevo, ki po mojem sicer uradno je zadnja, ampak ne glede na to se bomo še velikokrat verjetno tudi z mikrofonom srečali, mogoče ne kot javna funkcija, ampak mogoče kot gospodarstvenik, kot res zaljubljenec v naše kraje in Kranjsko Goro ter naše ljudi. Marsikoga je zdaj septembra presenetila novica, da ne boste več kandidirali za župana občine Kranjska Gora. Najprej seveda vprašanje, zakaj takšna odločitev? Ja, v bistvu zato, ker sem ocenil že kaj malo, da 2 mandata v bistvu res predanega dela z vso energijo je zadost. Da se človek v teh 2 mandatih nekako izpoje in da je tudi v teh 8 letih dost časa, da lahko uresniči skoraj vse svoje vizije, želje, cilje. Jaz moram priznati, da sem skupaj s svojo ekipo ožjih sodelavcev, direktorjev, pa ne nazadnje tudi z ekipo občinske uprave, ki sem jo samo majčkeno spremenil, mogoče za kakšnega zaposlenega 2 zmanjšal, sem v bistvu si res vse to uspel doseči in ponosen sem na to, ponosen sem na našo Kranjsko Goro, ponosen sem v bistvu na to, da smo uresničili skoraj vse, kar sem si zadal, kot sem že povedal, pa da zdaj predajam štafeto, tako kot jo predajajo pravi športniki, pri polni hitrosti, na vrhuncu moči. Prav je, da se zdaj ozreva še na 8 let vašega iztekajočega se mandata, no 2 mandata sta bila to. Na kaj ste v teh letih najbolj ponosni, kaj vas je najbolj zaznamovalo, najbolj pretreslo, če nekako strneva zdaj te občutke skozi vseh teh 8 let? Sigurno sem najbolj ponosen na občanke in občane, na ljudi, ki so mi v vseh teh letih začeli verjeti, ki so v bistvu videli, da so moji cilji in tudi vodenje korektni, da sem odprt, da smo lahko vzpostavili dialog, da sem našo dolino uspel skupaj z njimi spremeniti spet nazaj v neko najbolj zaželeno turistično, gospodarsko, pa tudi v vseh drugih pogledih eno najbolj uspešnih občin, tako po dohodku na prebivalca, po uspehih v turizmu, gospodarstvu, kmetijstvu, po vsemu temu, kar smo naredili na področju promocije in ne nazadnje po vsem tem, kar smo naredili za našega malega človeka, da smo uspeli prisluhniti ljudem z njihovimi vsakdanjimi problemi, da smo tudi poskušali omogočiti in omogočili ljudem čim bolj normalno, cenovno ugodno bivanje v občini Kranjska Gora,
pa naj bo to z cenovno pravilno politiko na področju komunalnih storitev. Moramo vedeti, da občina Kranjska Gora v tem času dosega ene najnižjih cen tako vode, tako odpadnih voda, kanalizacijskih odplak, tako odvoza smeti, kot marsikatere druge storitve v Sloveniji in tudi v širši okolici smo poznani po veliki skrbi za zdravstveno nego, za pomoč ostarelim. Vse te subvencije imamo ene najvišjih v bistvu v celi Sloveniji, doplačujemo tako za šolstvo, zdravstvo, socialno varnost. Ponosen sem, da bomo tudi zdaj na zadnjo sejo uvrstili idejo, ki sem jo gojil že kar nekaj časa, pa so jo uspela z novo direktorico tudi našo občanko, dr. Robičevo iz moje strani, nekako začrtati in doseči, da bo v Kranjski Gori v času sezon, v teh vikendih prisotno reševalno vozilo. Upam, da se svetniki skupaj odločimo in da poskrbimo tudi za dežurno službo, ki bo v vikendih in popoldnevih lahko oskrbovala nujne primere tako domačinov in seveda tudi naključnih obiskovalcev naših krajev. To v našem koncu vrši samo delno občina Bohinj. Občina Kranjska Gora bi to stvar še nadgradila in verjamem, da na zdaj zadnji seji v našem mandatu, tem mojem drugem, svetniki to potrdijo. Bo pa to točka dnevnega reda, kjer verjamem, da bo tudi predstavnik OZG, direktor Žura in direktorica zdravstvenega doma Jesenice, gospa Robič, to uspešno predstavlja, tako da bodo svetniki to podprli in da dobimo še to dodatno storitev v letu 2023. No, občino zapuščate tudi v dobrem stanju, kar se tiče zadolženosti. Občina ni zadolžena. Pred nekaj dnevi so prišli ven tudi uradni podatki, tako da smo se vsi lahko o tem prepričali. Ja, res. Če sem na kaj ponosen, sem ponosen tudi na to, da, ker smo že Gorenci, imamo rajš nekaj na knjižic kot nekaj kredita in uspeli smo sanirati vse dolgove. Ko sem prišel, je bilo v bistvu letnega obroka kredita še skoraj 500 000 evrov. To je bila kar znatna obremenitev občine, to smo poplačali, odplačali in zdaj občina diha s polnimi pljuči. Imamo enega največjih dohodkov na prebivalca v Sloveniji in s takim proračunom bi bila ponosna lahko tudi marsikatera občina v tujini, pa da ne bom govoril v Italiji, tudi v Avstriji, Nemčiji ali Švici. Ponosen sem na vse ljudi, ki delajo za to, da občina funkcionira tako, kot funkcionira. Seveda pa kljub vsemu mislim, da najlepši časi za občino še prihajajo. V občinski blagajni bom z mirno vestjo pustil velik presežek. V predalih bomo pustili kar nekaj projektov z gradbenimi dovoljenji, z vsemi soglasji, s katerim bo nova garnitura z lahkoto lahko začela črpati nepovratna evropska sredstva, državna sredstva, nenazadnje pa tudi svojo
s svojo močjo, s svojim proračunom izpeljala marsikatero investicijo, ker občina Kranjska Gora je kot dobro namazan stroj. Občina Kranjska Gora je bila zdaj 8 let vodena kot neko odlično podjetje in ponosen sem, da se vse to vrača v inkasu, v vseh teh pokazateljih, ki jo peljejo in jih kažejo na sam vrh občin v Sloveniji. Če izpostaviva še tiste večje investicije, kaj ste si pred 8 leti zadali, kaj ste izpolnili, s čim ste zadovoljni? Ja, res moram povedati, da sem izredno zadovoljen, da smo uspeli skupaj z vsemi temi mojimi sodelavci, ki jih izredno cenim in jih tudi na tem mestu še enkrat lahko pohvalim, dosanjati vse te moje cilje, ideje, tiste ta najmanjše kamenčke v mozaiku, ki smo jih prilepili kar ta prvi, ta drugi let, do teh večjih kamnov, za katere smo rabili več let, ker so pogojeni z pridobivanjem dovoljenj, z odkupi, z interesi tudi gospodarstva. Tako da neverjetno ponosen sem na sanacijo kanalizacijskega sistema, na zmago nad v bistvu multinacionalko ETE, ki je bila upravljalec sistema v Kranjski Gori in kjer smo eni od redkih slovenskih občin in tudi državnih inštitucij uspeli na mednarodni arbitraži na Dunaju prepričati arbitražne sodnike, da imamo prav mi, da je resnica na naši strani in da je bilo vodenje te multinacionalke, sicer slovenskega dela, nepravilno. In zato smo tudi dobili določeno odškodnino. Ponosen sem na projekte od Mojstrane do Rateč, kot sem rekel, od tega, da smo te male kamenčke in tavlike zlepili v en mozaik. Ponosen sem, da se ljudje, obiskovalci, občani, ko se pripeljejo iz smeri Ljubljane, že pri Belem polju, pri tunelu na Hrušici zavejo, da vstopajo v eno urejeno, čisto občino, kjer je ljudem še kako mar za okolico, naravo, za vse te stvari, ki so vidne že na prvem koraku. In tukaj moram še enkrat pohvaliti vse ljudi, ki so mi sledili, ki so spremenili odnos do okolja, do urejenosti, do čistoče, do narave in lahko smo veseli, da je Kranjska Gora tako v bistvu spoštovana in tudi prav naši občani so pripomogli k temu. Tukaj tudi jaz kot župan sam ne bi mogel premakniti tega kolesja. Kranjska Gora je bila dobitnica tudi številnih priznanj na okoljskem področju, turističnem področju. Nenazadnje so nas nagradili tudi državljani, ki so množično unovčevali turistične bone na tem območju. Skratka, Kranjska Gora se je zdaj kar navadila teh visokih 1., 2., 3. mesta. Sigurno se ta urejenost, ta resnost pristopa in delavnost naših občank in občanov kaže tudi v teh nagradah, kot si rekla. Našteto nagrad smo prejeli v teh 8 letih, na vse sem lahko enako ponosen.
od priznanj za urejenost krajev do nenazadnje pridobljenih neštevilnih smučarskih, športnih tekmovanj. Priznanje smo dobili že s tem, da smo pridobili organizacijo svetovnega prvenstva v nordijskem smučanju 2023. Priznanje smo dobili s tem, da smo postali mogoče resen partner in seveda tudi spoštovan soinvestitor na državnem nivoju. Odprta so nam bila skoraj vse vrata na ministrstvih. To se lepo vidi tudi po zdaj veliki investicijski dejavnosti v okolici Kranjske Gore. Urejajo se krožišča, urejajo se ceste in vse to kaže na to, da je občina Kranjska Gora dosegla nek sloves resne občine. Nenazadnje tudi vsa evropska sredstva, ki smo jih počrpali, ki jih je bilo milijone. In tudi vse to nam je pripomoglo, da je naš občinski proračun tako dobro stoječ in tako visoko na lestvici slovenskih občin. Nenazadnje nam je bil velik priznanje, da je v kraj prišel resen investitor, ki se je začel resno ukvarjati z žičničarstvom, ki je v zadnjih 2 letih investiral 15 milijonov in ki bo investiral v naslednjem letu še naslednjih 13-14 milijonov. To kaže tudi, da je investicijski cikel v naše žičnice največji v Sloveniji, da smo številka 1 v zimskem turizmu in pridobljenih 8 milijonov nepovratnih sredstev zdaj zadnje leto za izgradnjo kabinske žičnice Vitrans 1 kaže samo to, da Kranjska Gora obstaja na svetovnem smučarskem zemljevidu. Seveda pa poleg zimskega turizma obstaja tudi popolnoma enaka poletna sezona. Jaz sem ponosen tudi na vse te ljudi v sekundarnih dejavnostih, ki so sprevideli in izkoristili ta veter, močen veter, ki je pospeševal in nudil, še nudi investicijske zagonske cikle. Pa naj bo to v gospodarskih dejavnostih povezanih z turizmom, z kmetijstvom povezanim, gozdarstvom. Vse v naši občini za pridne, inovativne ljudi je odprt. Samo nebo je meja, samo pridni ljudje, ideje in uspeh je zagotovljen. Zdaj seveda ne gre tudi mimo vprašanja, kaj boste počeli v prihodnje. Kakšni so vaši izzivi za naprej? Vsekakor po teh 8 letih napornega javnega življenja pod v navednicah svojih žarometov, pod točo vas novinarjev, pod seveda tudi pozitivnimi odzivi, sem se odločil, da se umaknem z javnega življenja. Da popolnoma prepustim zadeve mojim naslednikom. Seveda si želim, da Kranjsko Goro s to kondicijo in z tem ugledom sprejme oziroma naprej popelje v čase, ki mislim, da za Kranjsko Goro najlepše šele prihajajo sposobni ljudje. Jaz sigurno se bom v Kranjski Gori še naprej ukvarjal z turizmom, gospodarstvom, delno kmetijstvom. Še zmeraj bom enako zaljubljen v Kranjsko Goro, če ne vsak dan bolj, ker mi je vsak dan bolj všeč,
ker ljudje se staramo, Kranjska Gora pa kot ena mladenka postaja vsak dan lepša. Sigurno so problemi pozidanosti, problemi interesa kapitala, ki pritiska na vsak kvadraten meter nezazidane zemlje, stanovanjske zemlje. Sigurno tukaj, kar je bilo spremenjenega že v prejšnjih letih, zadeve ne moremo spremeniti. Vendar vam lahko polagam na srce samo to, da domačini ne prodajate to zemljišča, zemljo, ki jo še imate, da jo cenite, da ne bo čez leta v bistvu še ta del oziroma ta procent nezazidanih zemljišč oziroma hiš, ki so zdaj v lasti domačinov, prešel v last grabežljivega kapitala, ker vemo, da donosi v Kranjski Gori na gradnjo, na preprodajo, na vse povezano s trgom nepremičnin so ogromni in to v naše kraje vabi tudi seveda te krokarje, ki nam trgajo meso od kosti. Seveda, če sva začela z volitvami, še končajva z njimi, Alpska lista ostaja živa, če rečeva v narekovajih. Alpska lista ni bila namenjena meni. Alpska lista je bila ustanovljena na podlagi prigovarjanj, pogovorov, večjih prijateljev, kolegov pred volitvami leta 2014, ko smo se dogovorili, da je treba obrniti smer gibanja občine Kranjska Gora v nasprotno smer, da je treba zadeve pognati, pospešiti in nadgraditi. Zato smo skupaj z kar nekaj mojimi dobrimi prijatelji, z mojimi znanci, gospodarstveniki in obrtniki ustanovili Alpsko listo. Alpska lista ni moja lista. Alpska lista je lista združenja vseh dobromislečih občanov občine Kranjska Gora in kot taka tudi ostaja. Vsi napredni ljudje ste tudi vabljeni, da se pridružite v Alpsko listo novem vodstvu. Jaz se, kot rečeno, umikam, vendar prihajajo nove moči, nove energije, mladi, šolani, ambiciozni ljudje. Tukaj iz moje ožje ekipe sigurno Blaž Veber izpolnjuje vse te zahteve, vse pogoje. Jaz sem prepričan, da je prav Blaž Veber najboljša izbira, da Kranjsko Goro z vsem ugledom, z vsemi obveznostmi odpelje po tej poti naprej v še boljše čase, ki jo čakajo. In še boljši časi čakajo seveda tudi naše občanke in občane. Jaz kaj drugega kot zaželeti vsem mojim naslednikom srečno ne morem. Lahko pa povem, da ne glede na to, kdorkoli bo izvoljen, bo v tej pisarni po volitvah dobrodošel, ker jaz imam Kranjsko Goro rad, jaz imam rad občanke in občane, prebivalce občine Kranjska Gora in jaz bom pomagal bilo kateremu novemu nasledniku, tudi če to ne bo Blaž Veber, da mu odprem vsaj tista vrata, za katera vem, da jih mu lahko pomagam odpreti. S
to mislijo pa tudi končajmo tokratno oddajo. Župan, jaz vam želim tudi v prihodnje vse dobro, srečno na vseh vaših poteh, ki se jih boste lotili, in kot ste dejali, zagotovo se še srečamo v kakšni drugi funkciji, še kdaj tudi na terenu z mikrofonom v roki. Hvala lepa. Najlepša hvala in se vidimo v civilnem življenju. Srečno. Toliko torej, drage gledalke in gledalci, v tokratnem pogovoru z županom Janezom Hrovatom. Hvala lepa, ker ste nas spremljali in lep večer želim.